Oh my god, koliko cajta sem iskal parking, pa še nisem v centru Ljubljane, moram še tja pridati. Res, včasih se mi zdi bilo hitreje, če bi šel z vlakom, pa bi direkt prišel ven. Ampak, k sreči, sem dobil eno rešitev na te. In sicer e-bike, tak, ki se zloži, ga lahko imaš v prtljažniku, imenuje se Memove in zdaj ga bomo malo testirali, malo preizkusili. A smo za? Aj, čo. Malo prehitro sem šel, sem pozabil avto za klient. Ok, zdaj pa lahko. Ne samo, da se res super zloži in enostavno sestavi, tudi res je lep. V Tivoli so imel same občudovalce, si so gledali, kaj pa je to? Memove model, električen kolo, 5 brzin ima, najvišja, torej petka, te bo tam nekje 25 km na uro držala in sam pogled, kako so si gledali. Bremze, diski, držijo. Ej, koliko pa kaj baterija zdrži? Te uraš povej, no. Diski še malo škripljajo, ampak to je dobro. To pomeni, da primejo, upam. Ej, v glavnem, za hitrosti imaš čez glavo baterije, zdrži tam nekje do 40 km, kar je za takole po mestu, mislim, da je tudi kar velik, ne. Itak pa, če imaš tak kolo za službo, uporabljaj moj gorenjski nasvet, vedno filej tak kolo v službi, doma pa samo uživaj. Ej, si na tem kolesu opazil kaj drugačnega, kaj nenavadnega? Ok, poleg drugačnega zica, pa bremz, pa cele oblike, pa števca. Nima ketne. Ne, nima verige. Cel ta sistem pogonski deluje na te gredi. Ne razumem čiste tehnike, ker nisem inženir, ampak dela fantastično in kar je najboljš, nisi umazan od ketne, ne more ti dol past, ne more se pokvariti. Ej, zadeva deluje. Ti sam malo pritisneš, elektromotor že začuti in te že potegne naprej. Tako da deluje. Poleg tega ne skrbi, če ti zmanjka baterije, še zmedno lahko gonaš naprej. V klanci malo teži, ampak lahko gonaš naprej. Sedež. Ni lih najbolj udoben na svetu, malo je tudi tak drugačen, ampak predstavljaj si, če bi imel tipičen kolesarski sedež na takim kolesu, čudem bi izgledal. Plus, to ni kolo za delati razdalje, kot jih delata Pogačar pa Roglič. In kolesom se sedi udobno, bolj pokončno in kruzaš po mestu, ne? Tako da za ta denar odličen sedež, ki se ga da nastaviti po višini, to nekje do 190 cm. Tisti, ki ste malo višji, boste malo trpeli, ampak se da. Cel okvir je tak unisex, lahko ga jaz vozim, lahko ga Anteja vozi. Sam res, dajmo to probati. Anteja, špelala! Si zihr, da grem jaz tole. Mama. Evo, Anteja je potrdila, da je Memove tudi za tiste, ki imate izziv pri motoriki. Priročna zadeva. A veš, kje se še vidim s tem kolesom? Na morju, ko kempiramo, v kempu. Vsako jutro grem do pekarne po svež kruh. A ga probamo pospraviti nazaj zdaj v avto? In smo nazaj z luštnega potepa po mestu, brez gužve, brez problemov. Very eco. In zdaj pa treba sam zadeva spraviti nazaj v prtljažnik. Ter jaz imam Superba, ogromen prtljažnik, ampak imam box za psa, imam cel kup športnih stvari, tako da se ima zmanjša, ampak tako se tudi kolo zmanjša. Gremo začeti. Kje bomo začeli? Pri zicu. Pok, dol. Potem gremo na sredino. Tukaj se pritisne gumbek, tole se odpne. In zdaj ga že lahko razpolovimo. In obrneš. Kolanco tu treba dol dati. Tole gre dol. In gledaj to. Skoraj bi ga lahko dal že. Ampak ne. Dajmo ga v prtljažnik. To je to. Ko se prtljažnik zapira, be majestic.